Polona, me veseli, da si se nam pridružila danes, da si našla čas v svojem natrpanem urniku, pa se pripeljala k nam sem na Ptuj. Polona je direktorica storitvenega centra, storitvenega oddelka v podjetju Big Bang. Big Bang zagotovo vsi poznate, gre za velikega trgovca v Sloveniji. Ste največji trgovec za elektroniko v Sloveniji, ja. Tako, ja. Ne? In vse skupaj imajo 350 zaposlenih. V lanskem letu ste se pridružili oziroma priključili na bosanski in pa hrvaški trg. Ja. V Sloveniji imate 15 poslovalnic, na hrvaškem 10. 10. Tako da veliko nekih aktivnosti. Zdaj pa me zanima, mogoče na začetku, če lahko predstaviš, s čim se vi ukvarjate v storitvenem centru. Se pravi, kaj je namen sploh tega centra zalednega? Ja, mi smo nekako se odločili, da bomo vse stvari, ki niso neposredno povezane z prodajo, umaknili v zaledno operativo. Tako da nekako v storitvenem centru po prodajnem delu poslovanja, ki ga pokrivam, na eni strani pokrivamo izdobavo oziroma dobavo blaga končnim kupcem. Uh-huh. Za vse blago, ki je prodano preko spleta ali pa avansno, to pomeni, da ga stranka ne more fizično odnesti iz trgovine. Pokrivamo klicni center, pokrivamo servisno službo pa reklamacijske, vse, kar je povezano z reklamacijami. Prevzeli smo v letošnjem letu še na nabavno službo, to se pravi operativno nabavno službo, ki sledi pogodbenemu odnosu komercialista z dobaviteljem, tako da ta del izvajanja nabave smo prevzeli v zaledje, pa izvajamo še storitve dostav in montaž do končnih kupcev. To so v bistvu je glavnina storitev, ki jih izvajamo po prodaji. Ni jih malo, ne? Predvsej široko področje, ja. Zdaj moram z vami deliti eno zgodbo, kako smo se mi dva s Polono sploh spoznala, ne? To je bilo, v bistvu, Intrix so na Big Bangu uporabljali že od leta 2011. Takrat se je uporabljalo, bom rekel, zgolj omejeno, za določene procese bilo je zgolj nekaj uporabnikov. In leta 2019 me je Polona kontaktirala na en sestanek predstavitveni, da sva se pač pogovorila in takrat se je v bistvu začela neka naša skupna zgodba. Zdaj, če lahko mogoče poveš, s čim si se takrat lotevala, kakšne izzive si imela tistega leta? Ja, no, mogoče tako, kot v vsakem podjetju, ko prideš, jaz sem prišla nekako leta sredini leta 19, v Big Bang se pridružila ekipi, najprej treba ugotoviti, katere aplikacije v podjetju so, pa se ne uporabljajo. Ne, in to je bila ena od stvari, ki se v podjetju ni uporabljala, pa je bila. Živa je bil Intrix CRM. Leta 19 smo imeli dva uporabnika vklopljena v Intrix CRM, dnevno smo pa dobili približno 20 zahtevkov preko nekega maila info@bigbang, ki je bil tako slabo objavljen na naših spletnih straneh. Pa imeli smo nek zunanji klicni center, ki je vsake toliko kakšno sporočilo poslal ta zahtev v Intrix Note sistem, ki ga ni mogel sam rešiti neposredno stranko. Tako se je nekako naša zgodba začela, na drugi strani smo imeli pa ogromno nekih skupnih mrežnih mailov, dokoder so v podjetju, dokoder so zunani partneri, pa naj si bo to fizične osebe stranke ali veleprodajni kupci ali naši dobavitelji pošiljali maile, ki so bili popolnoma neobvladljivi. Posamezniki so imeli preko 200-250 mailov na dan, za katere se ni dal vedeti, v kateri fazi reševanja so in kdo jih je sploh rešil. Tako da nekako prva stvar, ki smo se lotili, je bila ureditev servisne dejavnosti pa reklamacijskega procesa, da smo ga nekako kanalizirali, da smo vse zunanje maile, ki so bili kjerkoli objavljeni na naših spletnih straneh, preusmerili v Intrix, postavili tam 2-3 gatekeeperja, ki so reševali na prvem nivoju zahtevke, ostale pa naprej preusmerjali reševalcem. Potem se pa nekako, kot se je spreminjal proces ali pa nas je nekako zunanje okolje prisililo v spremembe z korono ali pa stvarmi, smo nekako
prevzeli zunanji klicni center interno, pa smo tukaj ponovno upeljali ticketing sistem za reševanje. Potem med korono smo dejansko dejavnost dostavne službe, storitev dostav, ki smo, za katere smo imeli prej 25-30 zunanjih pogodbenikov, prestavili v interno izvajanje. Tako da pač potem smo pa postopoma gradili te zgodbe in dopolnjevali procese. Sedaj, če mogoče samo pogledava ta čisti tisti začetek, ne? Pa mogoče za začetek, koliko vas je v storitvenem centru bilo takrat? O kakšni ekipi to govorimo, ki so dobivali po 200 mailov na dan, posebne inboxe? Mislim, približno ekipa je enaka. Mi imamo zdaj, smo okrog 40 do 50 ljudi v Ljubljani, ki so v storitvenem centru širše na vseh teh področjih, kterih smo prej govorili. Na Hrvaškem pa še ne 25. Je pa tako, da številčno se nekaj bistveno spremeni, se je pa bistveno povečal obseg dela, tako da naša produktivnost se je povečala, lahko trdim, za 70-80% glede na nove naloge, ki jih je ta podobno število ljudi lahko prevzelo. Razumem. Se pravi, dotaknila si se že poslovalnic pa klicnega centra, ne? Ja. Se pravi, če jaz danes pokličem na Big Bang Maribor, da bi želel imeti, da me zanima, kdaj mi lahko zmontirate klimo, oziroma da bi želel kupiti klimo in jo tudi zmontirati preko vas, kdo se mi bo oglasil na to telefonsko številko? Vedno zaledna služba. Vedno zaledna služba. Ja. Mogoče, no, sem prej pozabila povedati, na tri glavna področja smo že na začetku, na tri glavnih področjih smo vzpostavili Intrix. Eno je, da smo zajeli te zunanje stranke pa probali izboljšati uporabniško izkušnjo. Drug del je bil interno, da smo dejansko interni ticketing znotraj Intrixa uvedli med oddelčno za tiste stvari, ki smo jih želeli bolje obvladovati, meriti. Tretja stvar, ki pa nisem to omenila, ker je pa ta del, ki sta moja predhodnika razložila, tudi pri nas smo že leta 2019 začeli uporabljati CRM Intrix za prodajne namene. Uporablja ga naša ekipa smes skrbnikov, to so prav skrbniki za podjetja v podjetju. In to je tudi ta del, ki smo ga zdaj takoj z širitvijo na hrvaški trg tudi prenesel na Hrvaško, to se pravi ta prodajni del. Ja, drugač pa, kot ste rekel, če storitve imamo narejene na način, da v trenutku, ko nekdo ali na spletu ali v poslovalnici kupi storitev, ki je povezana z montažo ali dostavo blaga, v tistem trenutku se nekako kreira tiket v Intrixu, in potem to spremljamo celoten proces izvedbe storitve preko Intrixa. V Intrix smo povezali tudi 20 naših ključnih zunanjih partnerjev, ki izvajajo storitve. V poletnih mesecih je zelo aktualna montaža klime, tako da vsak montažer nam približno obljubi, kolik montaž bo tedensko lahko izvedel. Na podlagi tega imamo plan oziroma razdeljujemo, tiketiramo tele znotraj Intrixa zahtevke do zunanjih izvajalcev. Te zunanje izvajalce smo vključili dosti varno v naš sistem in potem na ta način tudi spremljamo, kdaj je bila storitev dokončno izvedena. V zaključni fazi pa še ta reporting, ki ga imamo z Intrixa, uporabimo za samo likvidacijo računov, ki nam jih pošljajo zunanji izvajalci. Zdaj, če si predstavljate, se pravi, v njihovi aplikaciji imajo potem določeno skupino zunanji uporabniki in dodelijo pač določene pravice in zunanji uporabniki potem dobavitelji, ki so, ki izvajajo pač določeno storitev, upisujejo posamezne podatke noter in vi lepo spremljate po statusi, kdaj je bila montaža izvedena oziroma kdaj bo, koliko jih je bilo v tem tednu in imate dejansko to sledljivost tudi do vaših partnerjev, ne? Zdaj mogoče daj vas še dotakniti malo klicnega, ne klicnega, se pravi poslovalnic samih. Imate 15 poslovalnic v Sloveniji.
tudi oni uporabljajo v bistvu Intrix. Poslovalnice smo vključili v Intrix tako, da dejansko vsaka poslovalnica ima eno uporabniško ime, na tisto uporabniško ime je pa vezano celotna ekipa zaposlenih, ki so tam na sedežu te poslovalnice. Merimo nekako, da zahteve, ki pride v Intrix, mora biti v 3 urah rešen, ko ga preusmerimo v poslovalnico, na to nas upozarja sam Intrix, ne? Tiste stvari, ki niso pravočasno rešene, tako da ja, mi smo uspeli iz 2 uporabnikov v Intrixu prejeti na 150 uporabnikov, je pa približno 300 ljudi, ki uporablja znotraj meseca Intrix in dela, daje odgovore pri reševanju strank. Če lahko mogoče samo nam zupaš, o kakih številki govorimo, teh tiketov na tedenske, mesečne ravni? Mi govorimo približno od 320 do 350 tiketov dnevno obdelamo. To je ogromna številka in... To je res ogromna številka in zdaj, če si predstavljate, bolj kot ne ste vsi tukaj uporabniki Intrixa, vsi ti maili, ki so zunani in interni maili, ki se stekajo v nek ticketing modul, ne, so razporejeni lepo po zavihkih. Ne, ni zato vse v enem kanalu, v enem zavihku vse, bom rekel, združeno, ampak lepo po posameznih sklopih. Interni zahtevki, potem splošni zahtevki, potem dostave imajo potem ločene, ne, več teh zavihkov. Tako da, res velika številka. Zdaj bi vseeno mogoče pa te vprašal, zagotovo ta proces od 2019 pa do danes je trajal kar nekaj časa, da si na kak način dejansko si se lotila vseh teh izzivov in pa ki so bili največji izzivi pa težave, ki so zagotovo bile na tej poti. No? Kaj bi jaz rekla? Mogoče tako kot predhodniki. Če imaš nekak, mislim, da prvi predhodnik, ne? Če je nekak dovolj volje pri nadrejenih pa podpore, mislim, da se da to lepo speljati. Jaz osebno prav v mojem oddelku ali pa v področju, ki ga pokrivam, sem toliko zgodaj zraven vključila ljudi v projekt, da so dejansko takoj videli prednosti in ni bilo nekih večjih težav pri implementaciji. Pomembno je, da ljudje vidijo pri tem prednosti, ne pa neko dodatno delo pa slabosti. Je pa včasih kakšne posameznike pa treba na koncu prisiliti v srečanje. Ne gre vedno zlahka. Tist, ki nam ni uspel, je, da bi to nekako spronicali v čisto vse oddelke v podjetju. Mi imamo še vedno določena področja v podjetju, ki ne uporabljajo Intrix ali pa se raje poslužujejo drugih orodij. Tako je leta 2019, če se spomniš, na začetku leta 2020 smo IT dali v ta ticketing sistem, pa je potem po pol leta izbral drug ticketing sistem. Skratka, treba je vzeti ga za svojega, pa tako, te procesi rabijo skrbnike, ne? Procesi so živi. Če se sproti to ne dopolnjuje, nekako zamre. Pa zelo fajn je, da vodja projekta oziroma ekipa, ki se vključuje, je taka, ki procese pozna in ki ve, kaj želi. Najtežje je to upeljati, če ne vemo ravno dobro, kaj želimo, pa je potem rata delo zaradi dela. Točno to, ja, se strinjam. Bi mogoče zdaj, ker greva proti koncu našega najnega pogovora, če bi lahko mogoče povedala par ključnih prednosti, ki jih vidiš danes v tem procesu, ki smo ga ustvarili skupaj v tej aplikaciji Intrix? Jaz mislim, da smo v zelo kratkem času z uvedbo Intrixa zelo izboljšali dostopnost do naših strank in zelo izboljšali uporabniško izkušnjo, ki imajo naše stranke pri nabavi. Zelo pomemben je v storitvenem delu, da nismo prijazni samo takrat, ko prodajamo, ampak tudi takrat, ko gre kaj narobe. Tako da tukaj smo imeli res zelo dobro odzivnost. Za mene je zelo pomembno, da imam občutek, da na vseh procesih lahko obvladujemo te procese. To se pravi, da vem,
kje so ozka grla, kje se zatika. Tudi ekipa je tako usposobljena, da lahko prehaja iz enega procesa v drug proces. Vsaj en del te ekipe izmed 40-ih je sigurno 12 takih, ki se po potrebi predstavljajo v druge procese ali pa vključuje vrševanje, če bomo rekli, po drugih zavihkih, zato da stvari hitro tečejo. In dejansko v vsakem trenutku vemo, kje smo, na koncu koncu pa tudi smo KPI-je, vsaj na mojem področju, mislim, področju, ki ga pokrivam, so KPI-ji vezani tudi na to, kako učinkovito se stvari rešujejo v Intrixu. Točno to, to si lepo povedala. Mogoče čist za konec še kak nasvet za zbrane tukaj občinstvo. Se pravi, kako se lotiti podobnih transformacijskih procesov v podjetju? Kje so tiste pasti ali pa kaj nujno potrebno? Podpora vodstva in... To sigurno. Podpora vodstva, najdeti ekipo, ki bo sledila, najdeti nekaj ambasadorjev, ki bodo to uspeli spromovirati, pa mislim, da je uspeh zagotovljen. No, super. Je ni, se mi zdi, dobre stvari s prednostmi, ki bi jo ljudje a priori zavračali, če jim je nekako lepo predstavljeno. Super.